Skupaj z vami bomo pokukali v zakulise festivala Slovenska polka in valček. Da, tudi letos so tekle solze in da, tudi letos se je dogajalo veliko zanimivega. Kot prvi smo ujeli zmagovalce z najlepšim valčkom, ansambl Glas. Krasni ste bili, za vas je to presenečenje. Kako bomo rekli? Ja, res je presenečenje, sploh nismo pričakovali, tako da, dragi gledalci, najlepša hvala vsem za vse glasove. Kako boste praznovali tole zmago? Kam se boste zdaj odpeljali? Domov, še kako zapeli, pa takole se malo podružili, tako da bo veselo, lušno. Kam greste, v Tokio? Tokio, tam, kjer prihaja punca, iz katere izvira celotna zgodba, katera je tudi nam dala nadih, da tako tudi ona sledi svojemu srcu, tako kot tudi mi. Organizatori so odlično izpeljali glasbeni spektakel. Padale so tudi obljube in izzivi. Po kolenih moramo okoli odra. To je bila stava, če bomo festival brezhibno speljali. Še posebej zato, ker smo imeli tovornjak opreme in odlične rekviziterje, sem jim obljubil, da bom šel po kolenih. Zdaj pa greva, ne? Pot bo dolga. Ja, greva. Adijo, greva. Adijo. Kdo smer, desno, levo. Blan Švab nam je zaupal, da mora okoli odra po kolenih, ker je festival uspel. Vi kaj zdaj storili, zato ker ste zmagali? Bomo šli z njim. No, cel krog. Živja. Potiho moramo, veš. Bolj potiho. Potiho, veš. Če bomo kaj šimfali, odvisno kakšno bo vprašanje. Pa si zaupajte, kaj vse sta mnela po glavi, kaj bomo počeli na ena po domače. Vsem tem, kaj sta danes videla. Jaz sem študiral, kateri bojo zmagovalci, da jih bomo seveda povabili v našo oddajo. Pa tudi ne samo zmagovalci. Letošnji festival Polka in Valček je s kar nekaj lepimi pesmimi postregel, tako da bomo tudi v naši oddaji mrske od tega uporabili, brez skrbi. Definitivno, jaz se popolnoma strinjam in se že veselim kar nekaterih ansamblov, ki jih bomo zagotovo videli in pa slišali v naši super oddaji Ena po domače. Znate kaj zaplesat vidva tako? Pa ne. Na suho pa ne bova. To pa ne, dej na me, gledaj to, kaj ni kar monkarjev. Ampak pa izdiv za drugiča, vela? Zmeneno. Mladi korenjaki, želim, da tako žonglirate z tem, bi šlo. Tudi sproščanje glasbenikov narodno-zabavne scene je na vse zabavno in zanimivo. Predvsem pa je zelo gurmansko usmerjeno. To je naša tradicija. Vsakič prinesete? Vsakič po končanem polkovalčku prinesemo salamo, mesoreznico in narežemo. Je tako pri vama tudi doma? Ti sediš, on pa dela? Vedno. Može, učite se, kako je treba z žensko ravnati. Je polnoči, pa že vsak domov hiti. Kako, veseli ste, a ne? Ja, zdaj smo še malo v šoku po mojem, nekaj sem pa zelo, zelo vesel tukaj noter, res. Dolgo ste čakali na svoj nastop, a ne? Ne igra tako vloge, jaz si prvi, jaz si 12. na vrsti, vse zelo hiter mine, ko začne enkrat teči, je to hiter. Tale postava je meni tako fantastična, ne? Ja, krasna. Ko pogledaš na odru nekaj velikega in nekaj malce manjšega. Ja, res. Se kdaj skregata? Midva? Midva ne. Ne. Razdeliva si delo, jaz skrbim za ozvočenje od zgore, on pa za kable od spod. Tako, za višinska dela imamo Janeza, ker se pa od spod tiče, pa mi da poštimo s Klemenom, ja. Kateri so bili vaši favoriti, če bi vi izbirali, koga bi izbrali? Moje favorite so bili, bom rekel, Unikat pa Ognjeni muzikant. Takole, gledalke in gledalci, zdaj sedimo in nekaj držimo. Tjaša, kaj držimo? Nagrado za prvo mesto po strokovni komisiji. Čigava bo? Naša. Ste že izračunali, koliko dobi vsak? Bomo to kar za stroške video spota, da jih pokrijemo, ki bo v bistvu čez nekaj trenutkov prišel tudi ven. Ga bo premierno, ga bomo predstavili, tako da... Odlično. Pesmi so ste posvetili seveda življenju, ki je naš največji pomen in v dvorani si pela tudi svoje mamici. Zelo si nas ganila. Kako si zdržala, da nisi zajokala tudi na odru? Se v bistvu se mi je zalomilo čist na koncu, ko sem jo pogledala, ko sem zapela zadnjih par besed, ampak težko je bilo, mogla sem se na druge stvari fokusirati, ampak sem speljala in sem ful ponosna nase. Ker komat ne bi lepo tako izpadil, kakor je. Srčen, te je bilo kaj strah, kako bo Tjaši uspelo? Ja, v bistvu moram reči, da sem skoč študiral, kako bo Tjaši ratal zrihtati,
Na koncu sem se pa jaz to uživil, da sem skoraj jaz zajokil gor, tako da sem pol njo gledal, pa sem si sam govoril vsaka čas, drž. No, pa je bilo, pa smo pa vzadi prišli, smo se pa itak vsi jokali, tako da pač pul ima težo komat, no, res. Pozdravljamo vsaj trije. Dober večer. Dober večer, Klaudija. Ja, res pozdravljamo trije. Danes je tudi tale trebušek in nekdo, ki se v njem skriva, bil v središču pozornosti. Boste tole posneli in skrbno shranili? Zagotovo bomo to posneli pa shranili. Posneto je tisti posnetek za arhiv, pa bo tudi najverjetneje prišel do mene. Bistvo pa je tako ali tako v tem, da glede na to, da sama z generacijami že živim za to glasbo, jaz mislim, da bo ta dojenček, ko bo prevekal svet s posnetkom ali brez, dejansko bil center in postavljeno to slovensko, lepo, narodno, zabavno glasbo. No. Za fante nisi izbrala muzikanta, ne? Ne, res ne, moj fant ni muzikant, ampak moram pa povedati, da sem dan zelo ponosna, zato ker je pa kljub temu, da nikoli ni pel, pokazal nocoj, da se z voljo in željo vse da in je dejansko skupaj z mano zapel krasen valček, majhno darilo. Je pa zanimivo, da jo je prav Blaž spoznal, ne? Blaž je imel več eno obdobje v življenju, ko mi je mrzlično iskal partnerja in fanta in sem dobivala klice, imam fanta zate in potem nekoč pa, veš kaj, ti zdaj treniraš za maratone, jaz imam super trenerja, da ti bo bolj šlo, ne, da je prid z nama na trening. In ta trening se potem spremenil mnogo treningov in nato tudi v ljubezen in sedaj tudi v družinico. Sklenili smo odlično glasbeno zgodbo še enega festivala Slovenska polka in valček. Če ne drugače, smo bogatejši za 12 novih skladb, ki jih je spisala slovenska narodno-zabavna glasba. Pa veliko užitko ob poslušanju slovenske narodno-zabavne glasbe.